klime do Smerico v finalno serijo. Sedaj pa naš Robert Hrgota. 190 metrov in pol v poizkusni seriji, včeraj 23. Torej, mladenič iz Velenja, ki napreduje iz skoka v skok, iz tekme v tekmo. Slovenija ima nekaj izjemno nadarenih mladeničev, še mladincev starih 16-17 let, tudi v najših kategorijah. Kako daleč bo tokrat potegnil Robert Hrgota? Prekratek, škoda, škoda, škoda. Naš zaostanek za najboljšimi se bo po dveh tekmovalcih še povečal. 185 metrov, Robert Hrgota. Pričakoval sem skok tam okrog 195. Hrgota ocene med 15 in 16, nižske ocene. Slovenija bo sicer prevzela vodstvo v tem trenutku. Toda 13 točk pred Čehi in 15 pred Italijani.